Jezus, mlekaj, meni so se nebeška vrata odprla. Ok, zdaj še čupo si zrihtam, pa smo. Za tale video... Well, hello, Alenka tukaj. In danes bomo govorili o tem, s čim vse se srečujemo na Facebooku, več ali manj vsi bi rekla. Če vmes podrejam tale stativ skupaj z ring lightom, that's just me. Zdaj imam vse napisane, ne vem še kako jih po vrst povedati, ampak bi pogledala. Začnimo z... Začnimo kar s prvim primerom oseb, ki jih najdemo na YouTube in sicer slovnična policija. A že vemo, ko bom govorila. To so osebe, ja, to so osebe, ki pridejo na plano, verjetno šele po kakšnem prepiru. Ker ste na kup približno dva, ki se odločite biti slovnična policija in se malo skregate, spričekate zaradi najbolj banalne stvari in potem spod začne ta debata in ker res nimate več argumentov, o čem bi se kregala, se začne ta pod noge polena metati v smislu, kjer je bolj napačno besedo napisal in kjer slabšo slovnico uporablja. Zdaj jim počas, da njim prepir ni več v tisti prvotni stvari, o kateri ste govorili, ampak samo še o tem, kdo od njim slabšo uporablja slovnico. Ki pa pač gledamo in scrollamo in se smejemo in se nočemo mešati. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, K, O, P, Q, U, R, U, V, W, X, Y, Z. Drugič, the attention whore. Dajmo to nekaj lepega spremeniti. Persona, ki krvavo potrebuje pozornost, čeprav se tega mogoče niti ne zaveda in smo mislili, da je pač normalen uporabnik Facebooka, ker rad pove, kaj počne. Ampak mi o njem vemo vse. Vemo, kdaj si poročil, vemo, kdaj si zaročil, vemo, kdaj je bil rojen, vemo... Vemo, če je Joko, ki je prišel na svet, vemo, kaj je po horoskopu, vemo to, če kdaj bo šel na dopust, vemo, kako gdje na dopustu, vemo, če smo dobro na dopustu, ker bojo vse slike na internetu. Vsem pa veš, kaj začer je za večerjo, če daj na zadnje jedu škampe, veš, daj boš uspet ribe lovit, veš, daj na zadnje spav v šotoru. Ok, pa če ti grejo res na živce, jih zbrišeš iz seznama kolego. Obstaja pa ena stvar, ki še vedno počnejo, ki čizna je logična. Prešal bojo na Facebooku. Ej, folk, daj danes večer je Star Wars v kinu, daj se vrti v Koloseju Kranj. Ker se pa tega tiče, dobro, da so vprašali, ker to vsi vemo na pamet, samo on bi pač mogel pogoogla, drugi ne, drugi to vemo, dobro, da nas vpraša. Tretjič, hater. Oseba, ki bo imela nadnaravno sposobnost, da te na vsak način pobije, tudi če narediš nekaj ful dobrega. Ej, diplomiral sem! Aha, hashtag no job, srečno z iskanjem, šihta! Oh my god, zrešena sem! Jut, hashtag, vsak tret par se loč, ampak srečno, golubčka. Bam, izpit za avto naredila. Odved, da si v Kranju delal izpita, veš, da ni nikjer za parkirati. Skratka, ta oseba bo poskrbela, da karkoli si že naredil si zdan in zaradi česarkoli si že vesel, da to ne bo več dolg trajal, ker se najbolj on ne bo čutil red v svoji koli. Ali pa ime samo ful dolg čas. Prtič. Prosim, odgovor mi, oseba. Osebe, ki ti iz dneva v dan, iz tedna v teden, iz leta v let pišejo. Imajo monolog sam sabo. Zdaj, lahko je agresiven, lahko je vesel, lahko je čist neutralen, ampak nikdar ne nehajo. In nikdar ne odgovoriš in oni to še vedno počnejo. Tih primerov je toliko velik. Ni mi jasno, kako lahko oseba, ki to počne, ne gre nazaj poskrolat tega in si ne reče, da tukaj nekaj ne štima in da mogoče ne več tega sploh počel. Mislim, če se človek poglobi v filozofijo tega človeka, si lahko sfreš možgane, ker ni logike, ni logike. In še petič, misteriozne osebe. Osebe, ki ali imajo fake ime in priimk, se pravi obstajajo in ne vel, kdo so, dajmo tle primere. In so ful ponosni na to, da noben njih ne more najdeti, samo oni lahko tebe, oni lahko vidijo tebe, oni lahko stokajo tebe, oni lahko... Oni lahko vse, sem ti ne moreš, ker pač ne veš, kdo so dejansko. Drugič, popolnoma fake osebe, po možnosti kakšne ful seksi ženske. Sem pri teh je, ki vidiš na prvo žogo, da je to verjetno en strk usmet ata, ki sedi doma za računalnikom, ampak smešna plat tega je, da je še zmer 50% tvojih moških kolegov s to seksi žensko. Potem imaš pa še tiste, ki preprosto ni nobene slike, nobenih podatkov, ni česar, po možnosti še imena, ne, nimaš pojma, kdo so.
Jaz sem Malenka, če vam je bilo tole všeč, delam video na podoben način kot je ta in se lahko naročite spodaj za stonje, rdeč gumpje. Če vam je bil ta video všeč, če vam ta video ni bil všeč, se pač ne naročite, ker pa boste spremljali moje videe, ki vam niso všeč. To je to za danes, ekipa. Jaz sem Malenka, pridni bote, bote cvete, se vidimo naslednjič, ne vemo še kdaj. Čin, aj, čau, mua!